Če potuješ po Evropi, drugje po svetu, sej imaš mesta, ki imajo gozdove, zelene površine zelo blizu, ampak mogoče ne toliko Ljubljana, da si lahko v enem trenutku, se pravi v starem delu mesta, že par minut kasneje pa v gozdovih oziroma drugih območjih narave. Se mi zdi, da tekom odraščanja, da sej so bili ljudje v gozdovih, ampak da zdaj pa tega še veliko več. Velik preskok se je pa zgodil v času korone, ki je Golovec postal tudi bolj označen. Na eni strani je gost označila mestna občina, se pravi glavni dostopi, kje je dovoljeno za kolesarje, kje je za pešce, tako naprej. Potem so pa tukaj seveda tudi naše označbe, se pravi gorsko-kolesarskih poti, vse nevarnosti, vsa križišča, vse dostope. Zelo pomembno nam je bilo, da smo označili, se pravi, vse območje, kjer so tako pešci kot kolesarji, se pravi, da čim lažje sobivamo. To sem jaz že pel, druge pa ne lepo. Vam lahko pomagam? Kaj ste že furali tukaj, ali? Jaz sem tole. Jaz bi rekel, začnete na Treh bratih, tako da se malo grejete, mogoče Zmajevo, tlele rdečo, pol se pa premaknete tja na Nebeško, se pravi tako, 10 minut v smeri Orel. To je lepo, tukaj. Ja. Ok, super, hvala. Super. Že, bom rekel, od otroštva tukaj na Golovcu smo imeli neke te svoje urejene poti. Ko so pa te poti postale priljubljene tudi, bom rekel, med širšo publiko, ker so prihajali ljudje kolesarji z vseh koncev, ne samo Ljubljane, tudi Slovenije, celo tujci, smo ugotovili, da nekaj treba narediti, temu rečemo legalizirati. In del tega je, se pravi, seveda tudi dogovor z občino, a ne? Da naredimo eno tako pot, prvo si zamislimo, za koga sploh želimo nek trail delati. Delamo za neko množico ali delamo za nas nekaj težjega, kakorkoli. Treba najti lastnike zemljišč, treba stopiti v kontakt z zavodom za gozdove in treba stopiti v kontakt z občino. Se pravi, za legalizacijo enega gorsko-kolesarske poti v Sloveniji potrebuješ soglasje vseh teh treh deležnikov, kjer pa pač so različni izzivi. Prvo so, se pravi, izzivi za lastniki, ki zemljišča v Sloveniji ali pa gozdovi, bom rekel, so zelo razdrobljeni, se pravi, govorimo ogromno o enih lastnikih, solastnikih, mogoče niti ne vejo, da imajo gozd. Druga stopnja potem z zavodom za gozdove. V Sloveniji imamo gozdove razdeljene na, bom rekel, 4 cone. Ni v vsaki coni možno take poti urediti. Pol pa nazadnje tukaj še občina, se pravi, to je pa tista, ki pač mora tudi v nekem prostorskem načrtu mesta imeti predvideno, se pravi, kje se take stvari sploh lahko dogajajo. Občina, v bistvu, začetki so bili predvsem s tem, da so nam pomagali s podpisi teh papirjev, soglasij. Zelo kmalu so tudi namenili eno manjše zemljišče, ki ga imajo na Golovcu, da smo lahko enega od trailov uredili na tem njihovem zemljišču. Pol pa, bom rekel, je podpora predvsem v obliki sredstev, ki jih lahko namenjamo za neke te tečaje, za rekreacijo, za druženja, kar je v bistvu ena super zadeva, ker na ta način povezujemo skupnost, in večja skupnost, več ljudi nas je, lažje te stvari tudi naprej urejamo. Prva faza naše izgradnje so bile v bistvu tri spusti, zdaj smo pa skozi leta nove traile dodajali. Trenutno imamo 9 označenih spustov, pa 2 označena vzpona. Vse skupaj govorimo, se pravi, približno 10 kilometrih gorsko-kolesarskih poti. Dejstvo je, da Golovec je zelo razpotegnjen vzhoda proti zahodu, da je veliko teh vstopnih točk, se pravi, lahko prideš na Golovec in iz starega dela mesta in iz juga, severa in tako naprej, po cestah. Za vzpon, za neke dostope ni toliko problematičen, kakor pa mogoče, se pravi, te urejene spuste, ki jih marsikdo išče. Imamo zaenkrat predvsem na tej južni strani, ali pa bom rekel jugovzhodni strani, se pravi, želja je, da povežemo v prihodnosti gorsko-kolesarske poti še proti, bom rekel, drugim stranem. Mi imamo, se pravi, območje trailov imamo na dveh delih Golovca. Je vseeno pa mogoče glede na obisk malo. Ja, mi smo pridobili eno zelo zanimivo parcelo, ki v bistvu poteka od skoraj vrha grebena Golovca do dna doline. Tukaj so možnosti za razvoj zelo, zelo dobre. Se mi zdi, če bi bilo vse tako, kot bi hoteli, bi 3-4 traile komot umestili sem. Je pa fajn ta območje, ker je tudi v bistvu mogoče malo manj obremenjen z drugimi skupinami, ni toliko prohodnikov in tako naprej.
Ne, kar se tiče drugih uporabniških skupin, je to območje odlično. Menim, da bi v naslednjih letih bilo to smiselno nasloviti, ko seveda boste vi odločili. Ne. Mi smo v stanju, da damo na razpolago parcelo pod pač nekimi primernimi pogoji, za katere se bomo dogovorili. To je vrhunska novica za nas. Po teh podatkih, ki jih imamo, je na dan, se pravi, bom rekel, nekje od 50 do 300 kolesarjev, več tisoč kolesarjev na mesec, ne, in sezona je pa v bistvu vse daljša, ne, zime so bolj mile, hitro smo na številka 10-15 tisoč. Je pa še ogromen kolesarjev, ki uporabljajo te širše poti. Poznamo pa kar nekaj primerov, tudi jaz sem imel več takih natečajev, se pravi, ki v bistvu Golovec uporabljajo kot območje, skozi katerega grejo na posel, ne. Na Golovec pridem kar dostikrat, zato ker imam praktično blizu. Usedem se na golo, se zapeljem čez mest, podfuram trejle. Skratka, ne rabim se za vsako stvar usesti v avto, zato da bi se peljal. Ni vožnje, nalaganja bicikla, vedno neka odvisnost od nekih bike parkov ali kakorkoli. Veliko je ljudi, ki razmišljajo na isti način, da se pač ne pripeljejo z avtomobili, da se pripeljemo že s kolesi v osnovi. Veliko je ljudi, ki praktično se tudi potem vozijo v službe s svojimi kolesi in da se uživati. In mislim, da je to zelo velika prednost. Marsikje, kamor gremo kolesariti, zdaj drugi konci Slovenije ali pa, bom rekel, tudi v tujini, ljudje se prav uporabljajo avto, da dostopajo do trailov, ne. Velika prednost Golovca je, da marsikdo lahko pride brez avtomobila, se ni potrebno sesti v avto in je, bom rekel, lažje in tudi boljše za okolje.